Zadnje, sedmo dejanje, sedmimi izbranci kasaške sezone z letnico 2011 v Šentjerneju. Autoštart na distanci 2080 metrov kasačev mednarodnega razreda. V igri pozicija 1, Nubija Levek, petkratna zmagovalka letošnje sezone, Pen Star, letos najviše do drugega mesta dvakrat, Santa Maria, zmagovalka iz pretedna dni v Mariboru, Maesta Rex, zmagovalka na italijanskem hipodromu 21. julija in Džano Caf, ki je slavil 21. augusta v Italiji, pa Fiugine Rex in Ciccioline Jet. Start je bil dan, dirka je stekla, poglejmo, kdo se je najbolje znašel, tu ne bo prav nič taktiziranja, pa če ravno je distanca 2080 metrov, konji so izjemno izenačeni, tako da vsak zaostanek na štartu že pomeni mali hendikep. To, kar se je naprimer dogodilo tam Maesti Rex in še Petal Cianku, pa vendarle mu gre na roko tudi distanca 2080 metrov, kolikor ne bodo vodeči preveč diktirali tempo, kar pa se prav to dogaja. Nubija na čelu, Džano Caf trenutno na drugem mestu, sedaj sta nekoliko upočasnila, zato se jim je naglo približala na tretjem mestu zmagovalka iz pretedna dni na hipodromu Kamnica v Mariboru, Santa Maria. Santa Maria je tam ujela stik z vodečimi, prav tako pa tudi tam Pen Star. Pa na to tudi Ciccioline Jet. Skuša tam nadoknaditi razliko tudi Maesta Rex na sedmi poziciji. Nekako to ji uspeva. 880 metrov do cilja Nubija. Džano Caf, Santa Maria, Ciccioline Jet. Pen Star. To je trenutna razvrstitev prvih petih. Da, in Maesta Rex zmanjšuje razliko. Sedaj se odloča. Na kontraravnini. Nubija je pospešila in izkušeni Milan Žan. Kdo mu še lahko vzame zmago? Je to šesta zmaga? Da, to je oddano. To je jasno. Je pa tam uspelo nemogoče. Maesti Rex, ki se prebija na tretje in lovi drugo mesto in Janko Šepetavc po zunani strani, da! Kdo? Številka 5, diskvalifikacija zaradi nečistega kasa, torej Nubija.